Dober večer. V senci požarov poteka oster politični spopad med vlado Roberta Goloba in največjo opozicijsko stranko SDS Janeza Janše glede migrantov. Janša ministrstvu za notranje zadeve očita, da je v zapisu, da so migracije del realnosti in stalnica sodobnih družb, izenačilo ilegalne migrante z legalnimi. Da na ta način poziva na kršenje zakona in vabi storilce kaznivih dejanj, tihotapljenja ljudi, naj mirno nadaljujejo z rabotami. Odgovor ministrstva je bil jasen. Ne enačimo ilegalnih in legalnih migracij, ministrica Bobnarjeva pa nobena ograja ne more preprečiti migracij. Janša pa je zapis ministrstva označil zrelo za interpelacijo. Bo ministrica Tatjana Bobnar prva interpelirana ministrica Golobove vlade? Zakaj menijo, da je ministrstvo s svojim zapisom izenačilo vse migrante, nam bo povedal poslanec SDS Branko Grims. Zakaj menijo, da gre za lažne obtožbe, pa poslanec Gibanja Svobode Lenart Žavbi. Najprej pa poglejmo, kako se je vse skupaj začelo. Uroš Ferrari Stojanovič. Dejstva o migracijah so del realnosti in stalnica sodobnih družb. Ograje jih ne morejo zaustaviti in jih nikoli niso. Nezakonite migracije so primerljive s predkoronskim letom 2019. To je del tvita notranjega ministrstva, ki je požel ostre kritike pri opoziciji. Prvak SDS Janez Janša v odzivu ministrstvo in policijo vprašuje uradno javno vprašanje policiji in MNZ. To za ilegalne migracije. Ali sedaj že kar vlada poziva na kršenje zakona in vabi storilce kaznivih dejanj tihotapljenja ljudi, naj mirno nadaljujejo z raboto, na stroške vseh davkoplačevalcev, zrelo za interpelacijo. Na notranjem ministrstvu odgovarjajo, zakonitih migracij ne enačimo z nezakonitimi. Na kar SDS-ov Janez Janša vrača, da gre za prazno sprenevedanje nekompetentnih. Policisti, katerih prizadevnost pri delu z migranti pohvali tudi ministrstvo, se v zadnjih mesecih res da srečujejo s porastom ilegalnih migracij, približno po 100 beguncev dnevno, največ v občini Koper in Brežice. Po zadnjih osveženih podatkih je slovenska policija v prvih sedmih mesecih letošnjega leta obravnavala 8407 oseb, ki so nedovoljeno prestopile državno mejo. Število obravnavanih oseb v letošnjem letu z meseca v mesec narašča. A če primerjamo letošnje podatke s predkoronskim letom 2019, ko se je migrantski val že umirjal, je leto zabeležen le 8-odstotni porast. Ampak no, poletni meseci so bili vedno v zadnjih letih. Ne, absolutno ne moramo pogojevati odstranjevanje ograje z številom ilegalnih prestopov, ne. Da se prav s prisotnostjo ograje razbohoti kriminal, pa je z madžarskim primerom ponazoril državni sekretar na notranjem ministrstvu Branko Lobnikar. Nekdani minister Hojs je v odzivu na polemiko svojim naslednikom dejal, da žalijo legalne migrante iz preteklosti, ki so prispevali k slovenski družbi. Odstranjevanje tako imenovanih tehničnih preprek v obliki rezilne žice, vsega je bilo na naši južni meji za 51 km, se ob tem nadaljuje. O početkih opozicije, da zapisi na Twitterju spodbujajo k še dodatnim migracijam, na notranje ministrstvu odgovarjajo. Ministrica se interpelacije, ki ji očita solidarnost in spoštovanje človekovih pravic, niti slučajno ne boji. Gospod Grim, zakaj vi trdite, da na ministrstvu za notranje zadeve naklepno mešajo zakonite in nezakonite migracije, čeprav vam odgovarjajo, da ne? Oni govorijo, da migracije bogatijo, dejansko ilegalne migracije vedno v zgodovini kot masovne migracije prinašajo konec neke civilizacije, torej opustošenje in zelo veliko stane. Vsak migrant, vsak mesec stane slovensko davkoplačevalce revalorizirano okoli 2000 evrov. Vsak mesec. Vabijo pa jih na tisoče, kajti s tem, ko podirajo ograjo, dejansko dajo signal migrantom, da je Slovenija ciljna država, da je odprta, da ne bo branila meja, da ni pridejo. In migranti so se temu odzvali, porast je strahoten in zaradi tega so to stroški, ki jih bodo nosili slovenski davkoplačevalci. Vedno levičari rečejo, da se bo cedilo med in mleko, zamolčijo pa ljudem, da bodo oni molzne krave. Kaj pravite na to? Ja, kako me to, ta retorika v bistvu spominja na vsakič, ko SDS-u zmanjka ostalih političnih agent, pa se nekako vedno vrzajo nazaj na migracije. Tukaj imamo iz leta 2018 citat mojega sogovornika, da v Slovenijo prihaja, da je že na meji 50 tisoč migrantov. Ne? Zelo podobna retorika tej današnji, da si ravno v resnici so številke migrantov, ki ilegalno prestopajo mejo, zelo nizke. Ne? Zdaj, res je, da so više od tistih, ki so bile lani. Lani je 10 tisoč ljudi ilegalno prestopilo mejo, letos 8 tisoč, ampak v kontekstu zadnjih sedmih let so te številke nekje na nižjem povprečju. Torej, kot je v prispevku že povedal predstavnik policije, ni nobenega navala in absolutno ograja na meji ne pomaga ničesar.
Zdaj, primer Mađarske. Ne? Povedali smo že v samo prispevku Mađarska. Na Mađarskem je Frontex dva dni nazaj izdal poročilo, da so najbolj zaskrbljeni nad tem, kako se je razbohotilo tihotapstvo tam, kjer je ograja, in pa da so najbolj zaskrbljeni nad tem, da so masovni migrantski vali prav tam, kjer je ograja na Mađarskem. Gospod Grims. No, vi nad tihotapstvom zagotovo niste posebno zaskrbljen. Se je znano, da je eno od tihotapk pač povezana se eno od vladnih stran, konkretno z SD, ne, smo jih videli na skupnih prireditvah. Tisto, kar je problem, pa je, da je velika laž in neresnica, da ograja ne deluje. Če bi bilo to res, pa dajte odstraniti vse ograje okoli ministrstva za notranje zadeve, njenih stav, naj predsednik vlade odstrani ograjo okoli svoje domače hiše, uno ta veliko ograjo, ki jo ima, potem bomo pa verjela, ne, da ograja ne deluje. Ograja še kako deluje, to se je zdaj videlo na Poljskem. Na Poljskem so postavili ustrezno ograjo, jo ustrezno zaščitili in praktično se je ustavil popolnoma dotok ilegalnih migrantov, ki so preorganizirano prestopali iz Belorusije na poljsko ozemlje. To se pravi, ograja še kako deluje, vi to veste, vaš cilj je uničenje slovenstva in zato ste odprli meje. Je to res, da je vaš cilj uničenje slovenstva? Zdaj bom citiral enega gospodu Grimsu priljubljenega politika in to je Vaclava Havla in to je njegov najbolj znan citat, ne tiska ga vi ponavad na robe poveste, je govoriti resnico ima vedno smisel in gospod Grims nima smisla v tem trenutku in ga nima nikoli. Zdaj tukaj smo priča nečemu, kar SDS dela v bistvu že 15 let. Življenja ljudi, ki trpijo na migrantskih poteh, izkoriščajo za svoj lasten političen kapital. Zdaj tukaj, ne da je to sprevrženo, ne da je to fašistoidno, seveda je, vsi vemo, da je, ampak to ni vredno politika, kaj šele človeka 21. stoletja, gospod kolega Grims. No, laž je nesmrtna duša levičarjev, je tudi iz časa Vaclava Havla, jaz bi dodal temu še neumnost, kajti tisto, kar je bilo zdaj rečeno, je nekorektno. Nekorektno je dvakrat do tistih, ki prihajajo, ki so se odzvali pozivu vlade, naj uderejo ilegalno na ozemlje Republike Slovenije, kajti žrtve, o katerih se potem govori, nesreče, ki se dogajajo, so povzročene prav zaradi tega. Če ne bi se uničutili dobrodošle, če ne bi šli na pot, se vse to ne bi dogajalo. To je prvo. To niso drugič nikakršni begunci. Pravi begunci, kot so recimo tisti iz Ukrajine, pridejo na mejni prehod, zaprosijo za azil, skladno z zakonodajo, ni nobenega problema. Se pravi, vi zavestno odpirate meje ilegalnim migrantom. In kar je najhuje, s tem izpostavljate nevarnosti vse državljanke in državljane Republike Slovenije, pa tudi celotno Evropo. Zve se, da se v Evropi že preučuje ukrepe proti Sloveniji, zato ker ste šli vi iz politikanskih razlogov podirati ograjo na južni meji. Veste, kaj to pomeni? Varnost je ena in nedeljiva. In ko govorite o človekovih pravicah, kaj pa človekove pravice slovenskih otrok, kaj človekove pravice slovenskih žensk, kaj človekove pravice vseh tistih, ki ob meji živijo in zdaj pravijo, da po noči niti ne upajo več iz hiš, zaradi tega, ker imajo polna dvorišča ilegalnih migrantov, ki ste jih vi spravili tja, kjer so. Vsi lokalni župani ob meji so se strinjali s tem, da ograja pade. To je prvič. To ni res. Drugič. Leta 2020, ko ste vi imeli bili na vladi, je bilo število migracij večje kot je danes. Bistveno večje kot je danes. In niste, 2015 je bilo še večje. In niste nobenih, ja, 2015 je bilo veliko večje, to je bila postavljena ograja. Ko ste bili pa vi na vladi, ob večjih številkah kot mi danes, niste o migracijah govorili. Zakaj? Ker ste bili v koaliciji, ker niste bili v opoziciji in niste rabili političnega kapitala na hrbtih ubogih ljudi. Dragi kolega, govoriš s nekom, ki je v svojem odboru predlagal vladi, da ne sprejme takojšen javen odstop od marakeške pogodbe. To se pravi, ne govor, da o tem nismo govorili, tudi ukrepali smo. V okviru svoje pristojnosti sem sam ukrepal, kolikor sem lahko. Klasično ste bili populisti, tako kot poleg tega se je ograja podaljševala, poleg tega se je menjalo ograjo iz rezilne žice na panelno, zato da bi bila bolj ustrezna in zato da bi lahko pač ljudje lažje živeli ob meji, kjer jih to bremeni. To so vaše klasične laži. Jaz sem namreč v meji bil, vi ste ograjo in žico dajali stran z meje, tam, kjer žica in ograja nekoč bila, ste jo vi, vaš minister, Hojs, od ograjo dajal stran in žico. In menjal za panelno potem. Ne, to ni res. Na nekaterih predeljih ste enostavno ograjo dajali stran, ker ste sami tudi vedeli, da je nepotrebna in da trenutno nikomor nič ne koristi, ampak da škodi lokalnemu prebivalstvu, živalem in ljudem, ki prihajajo.
In zaradi tega vi mislite, da je potrebno odstraniti vso žico, kaj je pravzaprav namen ograje. Ograja je najbolj nežna stvar, ki obstaja kot preventiva, ker daje signal. Daje signal, da nekdo ni dobrodošel, da bomo meje branili, da bomo predvsem spoštovali svoj lastni pravni red. Vi ste zdaj dali signal te vlade, da ne bo spoštovala lastnega pravnega reda, namerno zavajate javnost in mešate legalne in ilegalne migracije, pa še begunce, ta prave begunce zraven, ne? In za povrh vsega izpostavljate ljudi nevarnosti. Nekaj se bo zgodilo, verjemite, da se bo prej ali slej, in zato boste vi odgovorni. Gospod Grim, slejte, ilegalne migracije postajajo, številke ilegalnih migracij so nizke, v najnižjem, če gledamo na dve leti, najnižje v zadnjih 10 letih, in to so dejstva. To sploh ni res. To so dejstva. Od lanskega leta, če ste poslušal, so se povečali za 85%, dragi kolega. Ne pol govor, da je to najnižje, kar je bilo. Ne. Res. Letos, od lani letos je letos število ilegalnih prestopov naraslo v primerljivem časovnem obdobju. Posebej pa se je povečalo po napovedi, da se bo odstranilo ograjo na južni meji. To, kar je trenutno povedal kolega, to ne drži. Absolutno ne drži. Greva gledati številke, greva gledati številke, greva gledati številke. 8400 je bilo do letošnjega julija, torej več kot polovica leta. In če bi to, če bomo v drugi polovici leta imeli po vseh trendih v zadnjih 10 letih, so v drugi polovici leta... Jih je bilo 10 tisoč. Ja, no. Zdaj je pa v eni polovici 8 tisoč. Koliko je bilo leta 2020, jih je bilo pa 16 tisoč. In mi v nobenem primeru ne bomo prišli do teh številk, ki jih je vaša vlada producirala. To pa jaz na vašem mestu ne bi tako na glas rekel, ne? Poleg to, tega to je to nepotrebno. Pa še nekaj brez kakršnih kol osnov. Ogromno jih gre preko meje in jih potem zajamejo bodi si Hrvatije, bodi si nekaj manj Avstrijci. In zaradi tega se tam zelo povečuje nezadovoljstvo in poleg tega se povečuje nevarnost ljudi, ki tam živijo. Tudi tist požar, ki je bil zadnji, se je najprej reklo, da so ga povzročili ilegalni migranti. No, zdaj je pa kolega šel v konspirativne teorije, vredne skrajnega desničarja, kakor še nje. To je poročala RTV Slovenija, dragi kolega. Tle ste šel pa direktno noter. Kolega, konspirativne teorije so trenutno, konspirativne teorije dejsta, so trenutno poročanje slovenskega RTV edino politično orodje SDS-a so manipulacije, laži in očitno tudi konspirativne teorije. Mi boste povedali še, da Kuščari vladajo svetu? Mi boste povedali tudi to? Ker na tako raven ste se spustili. Na tako raven ste se spustili. Spoštovani kolega, lejte, koalicijska pogodba se vam bere kot katekizem kulturnega marksizma. In njeno bistvo je v tem, uničeš državo, uničeš družino, uničeš varnost. Točno to vi delate. Povedati, v tem okviru, povedati, to, kar vi delate. Kulturni marksizem v politični teoriji je izmišljotina, ki ste se jo vi in podobni, kot zdaj v Ameriki, Alex Jones, na primer, ki je zelo podoben ven, je zdaj obsojen. In upam, da bo to, kar je v Ameriki, se trenutno gaja tudi malo prišlo v druge države, kjer bodo ljudje, ki širijo konspirativne teorije, kakršne se sam in kakršne, kar ste naredili dvakrat že v te oddaji, da bodo za te svoje dejanje odgovarali. Če bi kulturni vsaj vedel, o čem govorite, bi vedel, da je bil Alex Jones obsojen zato, ker je zanikal nek pokol, ki se je zgodil na neki šoli. To s kulturnim marksizmom popolnoma nobene zveze nima. Kulturni marksizem pomeni uničenje družine, uničenje vere, uničenje države, uničenje nacije. To, kar vi delate, je v resnici uresničevanje kulturnega marksizma. In ne gre za neumnosti, ampak gre za načrtno, za slovenstvo, škodljivo in uničujočo politiko. Skrajne desnice 21. stoletja. Kulturni marksizem v marksični teoriji, kot men, kot svežmu politologu, jaz ne ste vi hodili na politologijo, je bil kulturni marksizem prvič tam, nekje 2004, ko so vam podobni začeli lagati in si izmišljati o tem, kaj je bilo v knjigah, kaj očitno nikoli niso prebrali. Gospod Grims, ali vse to, kar ste povedali zdaj, ne, in tviti gospoda Janše napovedujejo, da bo SDS vložila interpelacijo zoper
notranjo ministrico Tatjano Bobnar? Glede na to, da notranja ministrica ne samo, da ne spoštuje, očitno ne spoštuje slovenske zakonodaje, ampak krši tudi ustavo in moje osebno mnenje, da so zreli tudi pogoji za vložitev ustavne obtožbe. Zagotovo pa bomo šli po ukrepih, ki jih predvideva slovenski pravni red, slovensko pravo, slovensko ustavo, slovenske zakone spoštujemo. In to brezpogojno pričakujemo tudi od sedanje oblasti, ki žal ravna povsem nasprotno. In misel, da je nad zakonom in misel, da si lahko prvoš, da s kršitvijo, načrtno, sistematično kršitvijo zakona izpostavlja Slovenijo in Slovence nevarnosti. Te pravice nima nihče. Po ustavi ima vsak Slovenec pravico živeti varno, vsak Slovenec, vsak otrok, vsaka ženska ima pravico do osebne integritete in nobena pravica, nobenega tujca ne more biti nad to pravico. Spoštovani kolega, upam, da to razumete. Gospod Žavbi, bo koalicija enotno branila notranjo ministrico, če bo očitno so nakloni temu, da bi prišlo do interpelacije, glede absolutno na to, da gospod Grims pravi, da bojo uporabili vse pravna sredstva? Absolutno, koalicija bo branila svojo notranjo ministrico, ki je v primerjavi s tem, kar je bilo prej, ena luč na koncu tunela, ki je prišla na MNZ, ne vem, tiste dve leti prej. Zdaj, sej je meni čist jasno, da ta isti, te iste stavke, ki jih je zdaj vrtel, jih je vrtel že 4 leta nazaj, pa 6 let nazaj. Sej bomo še kdaj zmanjkali politične municije, se vidimo takrat na isti temi, ko boste z istimi argumenti prišli. To niso argumenti, to je politični populizem, kar se gre. No, politični populizem je golobizem, kakršne je bila izjava gospoda Goloba, ki je dejal, da ker imamo že zdaj prepolne azilne domove, bomo odprli in podarili ograjo na južni meji. To je namreč izjavo za enega od hrvaških medijev, če ne verjamete, kako to preverite. To je norčevanje iz ljudi, te pravice nimate. Mislim, vse tle se počasi, vse ne veš, kako replicira tem stvarem. Dajmo sam poimenovati to, kaj je, pač, kar trenutno Grims dela, je pač išče, mobilizira svoje volilne telo, zato da ne, bodo, zato da bodo, zato da se bodo lahko... Lahko končam. Meni ste stalno segel besedo, dragi kolega. Samo sledim, vašim zgledom. Dobro. Odlično. Najlepša hvala obema, da ste bili naša gosta.